Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci v predzadnjem tednu junija, ki ga zaznamujejo prvi poletni dan, začetek šolskih počitnic, dan državnosti, vmes pa še nekaj drugih zanimivih dogodkov. Junijska vročina se zrcali tudi na političnem parketu, kjer sicer ni poletnih neviht, ampak le rahle meglice. Več zanimivih dogodkov pa si boste lahko zagotovo ogledali v informativni oddaji tega tedna, zato prijazno vabljeni k ogledu. V Slovenski Bistrici že 8. poletna muzejska noč. Slovenjebistriško društvo Koruzno zrno obeležilo 20 let uspešnega delovanja. Ta teden je župan dr. Ivan Žagar podelil 82 petic uspešnim učencem osnovnih šol ter srednje in glasbene šole. Župan dr. Ivan Žagar je sprejel tudi uspešna osnovnošolska pevska zbora. V sklopu starobistriških večerov kulture je slovenjebistriški Big Band izvedel koncert. Gosta sta bila Helena Blagne in Tomi Baron. V policijskem poročilu tudi o kaznivem dejanju, v katerem je občan ogoljufan za 21.000 evrov. V športni rubriki pa o kolesarski etapi skozi Slovensko Bistrico. V rubriki Lokalne novice tudi o podelitvi županovih petic najboljšim učencem in dijakom. Zavod za kulturo Slovenska Bistrica se je že 8. leto zapored pridružil vseslovenski akciji muzejev in galerij Poletna muzejska noč. V soboto 16. junija so grajska vrata za vse obiskovalce brezplačno odprli ob 18. uri. Ob številnih stalnih razstavah v gradu sta bili v razstavišču Graslov stolp na ogled spremljevalna razstava Unikuma 18, zgodba o vrelni vehi in mednarodna razstava keramičnih vinskih kozarcev in vrčev Zelina 18. Poleg brezplačnih ogledov gradu so pripravili tudi program Noč v gradu, ustvarjalne delavnice, doživljajske igre in animacijo po gradu, večerjo, noč v gradu in zajtrk. Društvo Koruzno zrno letos praznuje 20-letnico delovanja. Ob jubileju, ko so v soboto 16. junija v prostorih društva izvedli kulturni večer, smo se pogovarjali s predsednikom Koruznega zrna Matevžem Gregoričem. Vaše društvo Koruzno zrno letos praznuje 20. obletnico delovanja. Zato je prav, da se spomnimo, kakšni so bili začetki, kdo so bili glavni pobudniki in kako se je pravzaprav vse skupaj začelo. Ja, načeloma smo se začeli zbirati leta 1997. Takrat smo nekako sklenili, da se bomo odcepili od društva, delavsko-prosvetnega društva Svoboda, v okviru katerega smo prej delovali. Pa smo se somišljeniki nekako odločili, da bi šli na svoje in smo začetku leta 1998 ustanovili društvo. Kmalu na to je nastala potem tudi kar prva predstava. Začetniki so bili Isto Kalan, Tomaž Ozimič, Špela Štefanič, Aleksandra Jesenek, Jure Klajndinst, Petra Plevnik, Tomaž Ozimič, res veliko ljudi, ki so tudi danes že mentorji naprej po osnovnih šolah, ker so tudi se nekako skozi naše delo se izobrazili do take mere, da so lahko zdaj mentorji naprej po šolah. No in od takrat, od leta 1998, delujemo redno, že 20 let. Tudi tistega leta 1998 smo izvedli prvi Kornfest, ki se je imenoval še Pop Kornfest. Je bil v času trajanja tega bistriškega tedna, ki je bil. No, potem je ta Kornfest malo zaspal vse do 2004, tako da od leta 2004 pa že tudi kontinuirano vsako leto prirejamo festival Kornfest. V vseh teh letih ste uprizorili kar nekaj predstav in seveda prejeli tudi precej priznanj. Na katero predstavo ste nekako še posebej ponosni oziroma vam je najbolj ostala v spominu? Vsekakor smo nek preboj tudi mednarodno dosegli z predstavo Najlon. Seveda pa je vsaka predstava zase projekt in vsaka predstava ti nekaj odpre, nekaj vlupi kot čebulo, nekaj novega se naučiš, tako da so mi kar vse predstave precej drage. Obletnico ste obeležili tudi s kulturnim večerom, na katerem ste izvedli dve nagrajeni predstavi. Predstavil se pa tudi band Medals. Ja, to je bilo zdaj to soboto.
Super dogodek, dve premieri, dveh nagrajenih predstav, to je Miladin, ki je na Vizijah, mladinskem festivalu v Novi Gorici dosegel vizionarja za lutkovnost. Bi se rekla, to je že drugi vizionar, tako da če nam uspe še naslednje leto, bo hat-trick v nogometnem žargonu, ne. Bila je pa tudi predstava Paradise, lutkovne skupine Zrnca v povezavi z skupino kakorkoli druge osnovne šole, je bila pa tudi nagrajena z zlato plaketo na državnem srečanju lutkovnih skupin. Dogajanje pa ste zaključili s koncertom. Dogajanje pa seveda skupina Meadows, tako rekoč hišni bend, ki pa moram priznati, da z leta v leto napreduje in je bil že res vrhunski glasbeni dogodek. Zagotovo pa vam izzivov ne manjka. Tako bo verjetno letošnji Kornfest še bolj zanimiv kot prejšnja leta. Ja, upajmo, da nam uspe pokriti tudi finančni del, ampak vsekakor ob Kornfestu, ki bi bil nekje v 3. tednu novembra, seveda upamo, da bo ojačan, ne. Si želimo, da bi še prej še kakšne prireditve pripravili, saj pravim, pustimo se financam presenetiti. V Slovenski Bistrici so v ponedeljek 18. junija, že 28. leto zapored, podelili županovo petico. Ob zaključku izobraževanja priznanja prejmejo uspešni učenci osnovnih šol v občini, dijaki srednje šole Slovenska Bistrica in učenci glasbene šole Slovenska Bistrica. Dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, je letos županovo petico izročil 82 učencem, 57 osnovnošolcem, 21 srednješolcem in 4 učencem glasbene šole. Župan je učencem in učenkam čestital ne samo za odličen uspeh, ampak tudi za številne dosežke na tekmovanjih, tako v Sloveniji kot tudi v tujini. Dejal je, da so zmagovalno končali eno izmed etap. Prepričan je, da so si nabrali dovolj izkušenj in znanja, da bodo lahko zmagovali tudi na naslednjih etapah. Za doseženo so zaslužni tudi ravnatelji, učitelji, mentorji in starši. Župan Žagar je še poudaril, da imajo učenci odprte vse možnosti. Pogoji so, potrebno jih je izkoristiti. Prireditev v Viteški dvorani Bistriškega gradu so popestrili z nastopom učencev glasbene šole Slovenska Bistrica.
Do 20. junija je v Slovenjebistriškem gradu v sklopu Starobistriških večerov kulture potekal koncert bistriškega Big Banda z gostjo Heleno Blagne in Tomijem Beronom. Dirigent je bil Jernej Senegačnik mlajši. Koncert bomo v celoti predvajali v poletnih mesecih. Poletna noč, bila je na Indu, vse stene iz dreves, za strop nebu, preproga travnih bilk, svisne bruj za luč. Brez strihe, brez zidov, mladim je toplo. Poletna noč, ljubezni spev šepet, si čustev val strasti, vse mine vse, ostane izpoznan in prgišče sam. Spominov stup za stare dni, pridi kdaj pome z ognjem v oči, bova ljubila se vso noč, pridi kdaj po nasmeh in po ljubezah zase zdaj. Živiva srečna sva, samo na videz kdaj, kot vsi ljudje, mlada kot prej, ne bova več. Vse dam za eno noč, pridi kdaj pome z ognjem v oči, bova ljubila se vso noč, pridi kdaj po nasmeh in po ljubezah zase zdaj. Živiva srečna sva, samo na videz kdaj, kot vsi ljudje, mlada kot prej, ne bova več. Vse dam za eno noč, poletna V torek 19. junija je župan dr. Ivan Žagar v zunanjih prostorih Bistriškega gradu pripravil sprejem za mladinska pevska zbora Osnovne šole Pohorskega odreda Slovenska Bistrica in Osnovne šole dr. Jožeta Pučnika Črešnjevec, ki sta se od 31. maja do 3. junija tega leta zelo uspešno udeležila mednarodnega tekmovanja v Olomoucu na Češkem. Člani obeh zborov so prejeli tudi spominsko knjigo. Prisluhnimo najprej pesmi mladinskega pevskega zbora Osnovne šole Pohorskega odreda in pogovoru z zborovodkinjo Nadjo Stegne.
zelo sem vesela in ponosna, da smo z mladinskim pevskim zborom iz Osnovne šole Pohorskega odreda dosegli tako zavidljiv uspeh, ki si ga štejem tudi sama v izjemno čast, kajti na tem tekmovanju je nastopilo 33 zborov iz 8 različnih držav, kot ste že omenili, v različnih kategorijah, tako da smo najprej dosegli zlato in zmago v naši kategoriji otroški zbor do 16 let. Prejeli smo tudi posebno nagrado občinstva za najboljši zbor tekmovanja, no in tisto ta zadnjo, tisto najslajše, kar pač ukrona vsak tak priznan mednarodni festival, je pa nagrada Grand Prix, kjer se po mnenju strokovne žirije pri nas se je potegovalo 5 različnih zborov iz različnih, torej tudi zvrsti, pa tudi zasedb, in tam smo zelo prepričljivo zmagali in dosegli najprestižnejšo nagrado Grand Prix in smo seveda prišli domov zelo, zelo zadovoljni in veseli. Zadnji nastop je bil menda brez ene same napake, vrhunsko. Razglasili so vas za najboljši zbor, tako po mnenju publike, kot tudi po oceni strokovne žirije. Tako je. In to je, jaz pravim, da neponovljiv uspeh, tako da sem res še enkrat izjemno ponosna in vesela. Na sprejemu smo se pogovarjali tudi z zborovodkinjo Mladinskega pevskega zbora Osnovne šole dr. Jožeta Pučnika Čtešnjevec Matejo Kuharič, najprej pa prisluhnimo njihovi pesmi. Naš pevski zbor si je celo privoščil malo večji zalogaj, tako smo tekmovali v 2 kategorijah, kar je pomenilo za nas se v letošnjem šolskem letu naučiti kar 6 kar dokaj zahtevnih skladbic. Za šolski zbor ob rednem urniku je to kar precej dela, zato smo tudi velikokrat imeli intenzivne vaje v šoli, kjer smo začeli v petek popoldan in ostali kar do sobote, do kosila. Bilo je naporno, bilo je pa na teh vajah tudi lepo, ker smo spali in potem seveda se tu ob delu še potem so dodatne radosti, ki povežejo pevce. Dolgujeva še seveda dosežke na tem tekmovanju? Ja, 5-članska mednarodna žirija nam je v kategoriji A2 otroški zbori do 16 let namenila srebrno priznanje, prav tako pa tudi v D kategoriji popularne glasbe, kjer nam pa je malo za las ušlo zlato.
Slovenski Bistrici so odprli trgovino Intimo plus Style s perilom, kopalkami, hišnim tekstilom in oblačili. Trgovina se nahaja na križišču Partizanske in Tomšičeve ulice. Ponujajo predvsem ženska oblačila iz naravnih materialov za vse postave. Poleti se oglasite pri njih za nakup modnih tunik, oblek, majic in hlač, lahkotnih materialov ter plažne mode. Do konca meseca junija vam na vse artikle nudijo še minus 20% popust. Vabljeni! Slovenjebistriški policisti so pretekli in ta teden zabeležili naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete je bilo obravnavanih 11 kaznivih dejanj, od tega 3 tatvine, 2 povzročitvi lahke telesne poškodbe, 2 goljufiji, 4 poškodovanje tuje stvari in grožnja. Slovenska Bistrica. Neznanci so poškodovali 2 osebna avtomobila in druge predmete. Nekdo je občana okradel za 100 evrov, znani storilec pa je občana ogoljufal za 21 000 evrov. Spodnja Polskava. Nekdo je lastnika oškodoval za 250 evrov. Nova Gora. Nekdo je poškodoval tujo stvar, občan je oškodovan za 100 evrov. Vrhole pri Slovenskih Konjicah. Tudi tukaj je nekdo lahko telesno poškodoval občana. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 15 prometnih nesreč, podali 6 obdolžilnih predlogov, izdali 63 plačilnih nalogov in začasno odvzeli 6 vozniških dovoljenj. Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 7-krat. Slovenski kolesar Primož Roglič, Lotto NL Jumbo, je zmagovalec jubilejne 25. dirke po Sloveniji. Roglič je dirko po Sloveniji dobil drugič, prvič je slavil leta 2015, takrat še v dresu novomeške Adrie Mobila. Kolesarji so med drugo etapo dirke med Mariborom in Rogaško Slatino v četrtek 14. junija peljali tudi skozi Slovensko Bistrico. Spoštovani, šolska vrata se zapirajo, pričenja se čas dopustov in šolskih počitnic, zato vam želimo prijetno bivanje, kjerkoli že boste. Učencem in dijakom pa čim bolj pestro preživljanje počitnic. Sicer pa bodo od 9. do 13. julija potekale v Bistriškem gradu poletne ustvarjalne delavnice. Cena 5 evrov je simbolična, treba pa se je vnaprej prijaviti. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, informativni oddel oddaje iz studia Bistrica se je iztekel. V nadaljevanju pa vas vabimo, da prisluhnete klepetu z nekdanjim poslancem Državnega zbora in psihiatrom dr. Jankom Predanom o aktualnem povolilnem dogajanju. Pa srečno do prihodnjega tedna. Pozdravljeni, dr. Predan, in najprej seveda hvala, da ste se zopet, tako kot običajno, tudi tokrat prijazno odzvali na naše povabilo na ta, bova rekla, povolilni klepet. Lep pozdrav in hvala za vabilo. Vedno rad pridem na vašo televizijo, ker imava običajno zelo zanimive razgovore, seveda je to odvisno tudi od vprašanj, ki jih pa postavljate vi. Torej, volitve so za nami, rezultat je več ali manj znan, oziroma kar
že uradno znan, po 4-letni abstinenci oziroma tem bomo rekli predahu smo zopet dobili predstavnika oziroma predstavnico v najvišjem hramu demokracije, gospod Karmen Furman, sicer pa kako ste vi videli te volitve in pa seveda prvi vrsti rezultat. Najprej bi se rad zahvalil vsem tistim volivkam in volivcem, ki so šli na volitve. Tistih 49%, ki ni šlo, pa seveda pozablja, da imajo dolžnost in pravico voliti, in ti, ki niso šli na volitve, bodo imeli največ ugovorov zoper politiko, ki jo bo vodila izvoljena, legitimno izvoljena politika v naši državi. Volitve so, izid volitev je pričakovan. Me ni presenetilo, morda me je presenetilo edino vstop v parlament Slovenske nacionalne stranke z Jelinčičem na čelu. Z njim sva bila v prvem parlamentu zelo dobra kolega, celo prijatelja, in menim, da je to eden najbolj inteligentnih politikov, kar jih poznam. Seveda pa mora za to, da dobi dovolj glasov, imeti svojo politiko, kateri ostaja zvest in ki pa jaz gotovo nisem zvest in jo ocenjujem kot slabo. Vendar pa v našem političnem prostoru lahko z takimi, bom kar rekel, floskulami in načinom, predvsem protimigrantski, proti homoseksualni politiki lahko uspeš. In to se je pokazalo tudi pri zmagovalcu, da so igrali na karto, ki je meni povsem tuja. Nekomu, ki v neki državi izgublja svoj prostor pod soncem, onemogočiti, da bi lahko v drugi državi lepo in spodobno, vsaj spodobno, lepo gotovo ne, spodobno živel. Malce se zopet vračam na vaš prejšnji odgovor. Volitve bi naj bile praznik demokracije. Ampak očitno več kot oziroma skoraj polovica državljanov, volivcev tega ne praznuje. Tu se najbrž resnično pa postavlja vprašanje, zakaj. Konec koncev že od tiste plebiscitarne odločitve, ko smo se odločili za svojo pot, za svojo lastno državo, ta udeležba konstantno upada. So ljudje izgubili voljo, se odmikajo od politike, so jo prekrižali, imajo občutek, da v bistvu ne morejo vplivati. Jaz menim, da je vzrok v istih obrazih, ki se pojavljajo neprestano. Desetletje se pojavljajo ene in isti obrazi in to je na nek način dolgočasno, nič novega. Tudi razprave predvolilne so bile zelo enolične, brez pravega elana, brez pravega eksprija, brez nekega feelinga, da bi človeka pritegnili, da bi jih volil. Vse je bilo enostavno, vse je bilo vezano na en isti način. Zadaj si imel občutek, da govorijo v svoj prid, da bi prišli na oblast, ne pa, da delajo za državo, za ljudi, ki jih bodo volili. In ljudje se tega naveličajo, pač ne grejo, čeprav ponovno poudarjam, da bi bilo pomembno, da gremo na volitve, da tisti, ki imajo stalne volivce, ne bi v toliki meri zmagovali, kot so to zmagovali letos. Poglejte, cilji v tej državi so več ali manj definirani, jasni, opredeljeni. Tudi z strategijami za realizacijo teh ciljev najbrž ne bi bil kak poseben problem. Konec koncev v tej državi premoremo dovolj inštitucionalnega znanja, tehničnega, pravnega, ekonomskega, se pravi z ustrezno implementacijo teh strategij, pač iti v realizacijo teh ciljev, ampak tu očitno nekaj umanjka, recimo pripravljenost, politična volja. Kje tu vi vidite? Kako odpreti ta sezamova vrata? Vse to je problem. Problem, ki ga jaz vidim, je v tem, da se politika vmešava v vse zadeve. In to tudi v gospodarstvo. Namesto, da bi v tem trenutku bilo potrebno dvigniti
socialo, zdravstvo, kulturo, ob tem pa povsem omogočiti razcvet gospodarstva. Ker če se razcveti gospodarstvo, če deluje dobro, kot tudi so poganki, da bo delovalo, oziroma že deluje, je dobro, da bo potem tudi dovolj denarja in dovolj volje, da bomo spet spravili na zeleno vejo zdravstvo, šolstvo, socialo, kulturo, da bo ti osnovni elementi nekega bivanja, življenjskega bivanja spet imeli svoj pomen. Mi pa danes vse skupaj zmešamo in so hruške in jabolka in ni pravega izhoda in prave delitve. Mi vse preveč opredeljujemo in ločujemo levo, desno, neprestano samo levo, desno, ta poraženec, on je zmagovalec, ampak bistvo vsega je, da bi morali biti enotni in to mislim, da so bili v prejšnji vladi v času oziroma ko je bil predsednik vlade, še je predsednik vlade, da se je to začelo malo kanalizirati v eno smer. Žal pa bojo te volitve spet spravile na polarizacijo in zgubljen bo čas in ne bo tiste prosperitete, ko bi moralo biti in kot je in ko imamo možnosti, da prosperiramo kot dobra država. Mi imamo vse pogoje za to, vendar na nek način tega ne izkoriščamo. Mi smo rekli Nova Švica. Ampak poglejte, ni dolgo, ko sem se vrnil iz Švice, prebral sem, da je v Sloveniji vsak 6. upokojenec na pragu revščine. V Švici je ta prag revščine 25% pri vseh tistih, ki so starejši od 65 let. Potem, po mojem, nima smisla, da bomo mi Nova Švica, pa hočemo biti dobra Slovenija. In to je pomembno. Mi se pa zmeraj z nekom primerjamo. Niso osamljena mnenja, da je pravzaprav država v krempljih političnih strank, slednje pa v krempljih lobijev. Poglejte, dobro poznam pač zdravstvo, tudi morda kulturo. Vedno so ti lobiji, samo to besedo lobi preveč izkoriščamo, vse na vse zadnje, to je tudi stric iz ozadja pomeni lobi. Ampak ti nam pridejo prav, da je izgovor za nekaj, kar nismo naredili ali da nam ni treba narediti, so pač rekli strici iz ozadja ali pa različni lobiji. Gotovo je v politiki lobiranje in prav, da je lobiranje, vendar če gre preko mere, tako zdaj vidimo v nekaterih stvareh, gre tu čez. Predvsem za zdravstvo mislim, da je vloga lobijev še vedno zelo velika in zelo usmerjena v podaljšanje čakalnih dob. To je samo izgovor, da se ni treba dobro organizirati. Nič drugega. Samo izgovor, da se ni treba dobro organizirati in bi takoj zmanjšali čakalne dobe. 52 let sem zdravnik in dal sem skozi vse Jugoslavijo, začetek Slovenije, pa vem, v katerem grmu tiči zajec. Samo v organizaciji je problem. In ta se da na najbolj preprost, ne z veliko denarja, zvečati. Čeprav mi damo zelo malo denarja iz bruto domačega proizvoda za zdravstvo, manj kot druge države. In vseeno imamo, to moram poudariti, dobro zdravstvo. Ampak nekateri lobiji ga hočejo prikazati kot izjemno slabega, da dobijo potem svoje, da lahko svoje lovke razpostrejo in dobijo pač tisto pogačo, ki jo pri nas hoče vsak zase, ne za korist ljudi, ampak zase. Če se še malce ustavimo pri tem predvolilnem času, najbrž ste si ogledali katero od teh soočenj na nacionalnih programih. Žal niti eno. Žal niti eno. Niti eno. Bral sem pa v časopisu, ker sem prej dal eno kritiko, ampak to sem samo v časopisu bral. Med 20, 25, bomo rekli, temi špicn kandidati oziroma predsedniki strank list je bila samo ena predsednica in to je Alenka Bratušek. Kaj nam to sporoča? Rezultat ženskih kvot. Zdaj, dejstvo je, da je tudi Nova Slovenija imela
pred časom, ne tako dolgo nazaj, predsednico, gospod dobro Ljudmilo Novak, ki je zelo energično zastopala svoja stališča, ne, in so jo potem še pravočasno umaknili, se pravi, da je imela tisto zadevo, ki je zaradi pravil javnega komuniciranja, ne smem imenovati, tisto moško zadevo, in so jo potem nadomestili z kandidatom. Kaj to pomeni, da je tista zadeva vendarle moška zadeva? Na to je težko odgovoriti, ker ne poznam toliko vse te politike in ozadje in tudi spet sva pri lobijih, ki je v Novi Sloveniji. In vendar pa menim, da bi gospa Ljudmila Novak z svojo držo lahko na nek način bolje razreševala trenutno situacijo, politično situacijo, ki vlada v naši državi glede na konstituiranje vlade. Da bi na drugačen način pokazala za svojo, bom rekel, žensko pametjo in intuicijo, kje so možnosti. Saj tudi Bratuškova ima sposobnosti, ampak je bolj minorna stranka, žal, kot je bila pa Nova Slovenija, ki je praktično skozi vso demokracijo od Nove Slovenije, kot v nove slovenske države v parlamentu. In mislim, da je, oziroma enkrat celo, mislim, da enkrat ni bila v parlamentu, da je Novakova spet pripeljala v parlament kot krščansko-demokratska stranka. V času, ko sem jaz bil poslanec, so bili kar močni krščanski demokrati, na vse zadnje so tudi vodili prvo vlado v Novi Sloveniji. Poveva še nekaj o tej tako imenovani politični garderobi. V tem predvolilnem času je namreč kar precej v modi, da si posamezni politiki nadanejo ovčje kožuhe. Ja, da dobiš dovolj volivcev, je dovoljeno marsikaj. In tudi kaka ovčja drža je primerna, seveda pa dejansko volk nikoli ne menja svoje lastnosti, niti svoje kože in vodi naprej in se vede avtokratsko, samopašno in edini, ki ima prav. To je tista napaka, da se nekateri naši politiki vodijo, če nisi z mano, si proti meni, kar je popolni absurd in čisti nonsens in dela izjemno škodo ljudem. Doktor Predan, imate tudi izkušnjo poklicnega politika. Bili ste državni poslanec v obdobju 92-96, v parlament ste takrat vstopili z stranko Zelenih in se je potem kasneje seveda priključila liberalni demokraciji Slovenije. To je bila takrat politična stranka, ki je dodobra zaznamovala ta naš slovenski politični prostor. Kako vi vidite te začetke slovenskega parlamentarizma? To je bil čas 92-96, ko smo praktično ustanavljali državo Slovenijo. To je samo čas, ko je bilo treba spremeniti zakone, vse mogoče zakone. Samo na področju zelene politike smo takrat sprejeli več kot 80 zakonov in pri vseh teh zakonodajnih postopkih smo takrat sodelovali po svojih sposobnosti in po svojem znanju. Meni so takrat očitali, da se premalo oglašam, ampak jaz se ne morem oglašati o neki stvari, ki jo ne znam. Jaz sem se oglašal samo o tistem, kar sem poznal. In menim, da je to edino prav. Ampak takrat smo seveda Zeleni naredili napako. To moram povedati, da smo se združili z liberalno demokracijo. Združili smo se zato, da smo mi zeleno zakonodajo lahko spravili v pogon. Z tisto vsebino, za katero smo stali. In to nam je uspelo. Žal pa smo s tem tudi zelene pokopali. Od takrat naprej Zeleni niso v parlamentu, tudi letos niso prišli, čeprav ima druge predznake letošnji Zeleni, kot smo pa imeli takratšnji Zeleni. Vendar smo pa določene pomembne zakone
recimo zakon o tem, da smo ločili kulturno dediščino od naravne dediščine, to je samo en primer, spravili skozi parlament in dali podlago za zeleno Slovenijo. Zelenih že nekaj časa ni več v parlamentu, imeli smo pa svoj čas dve generacijski stranki, stranko mladih in pa Desus, ampak to je že neka druga zgodba. Verjetno se strinjate, da dr. Janez Drnovšek ni bil nek političen šalabajzer, nek Črgovčič, Kramarčič. Stvari je vendarle videl veliko bolj kompleksno in nekem širšem interesu, konec konca tudi te njegove koalicije dovolj raznorodne, heterogene. Čeprav je kar nekaj kasneje javno povedal, da so mu te koalicije oziroma vodenje teh koalicij, da so bile zelo naporne in so mu pobrale ogromno energije. Najbolj spretnih politikov, pri tem pa namenoma in z veliko mero spoštovanja poudarim besedo poštenih politikov. Bil je pošten, dosleden in vedno verodostojen. V vsej svojem delovanju si imel občutek, da mu gre za Slovenijo, ne pa za lastno pobudo, za lastno zmagovalni pogled in za zmago LDS-a. On je imel tudi znotraj LDS-a dovolj nasprotnikov in ne strinjan, vendar je znal za svojo izjemno, bi rekel, izjemno taktnostjo spraviti stvari na svoje mesta in je država v času, ko je bil predsednik vlade, pa tudi potem, ko je bil predsednik države, uspešno vodil našo državo. To je bilo v času, ko smo se pravzaprav mi učili kapitalizma. In kapitalizem, kjer že v drugih državah, pa samo sebe, recimo v Avstriji, že bil dobro razvit, smo mi mogli imeti vse otroške bolezni, ki jih kapitalizem prinaša, smo mogli prebroditi in to nas je stalo veliko časa in tudi veliko energije, vendar počasi gremo, še vedno pa so te otroške bolezni se pojavljajo, isto ko se spet pojavljajo ošpice, se v našem sistemu, ko že imamo več kot 25 let kapitalizem, se spet pojavljajo otroške bolezni, ki se kažejo v raznem lobiranju, klanstvu in na v različnih sistemih in nas spet vrača v neko situacijo, ki smo jo že na nek način prebrodili, pa se vračamo nazaj. Samo pogledajte Mercator, Agrokor, teh povezav, če je čist na tem področju, jih je pa še veliko na drugem. To, kar smo recimo naredili letos, da se vrnem na kulturo, da smo nevladne organizacije ali pa ne tiste, ki so vezane na plačilo preko vlade, da smo jim ukinili sredstva, zato ker pač teh sredstev ni bilo več in jih niso več razdelili. Brežiški festival, ki bo v Bistrici spet nastopil v avgustu, je dobil pol sredstev manj, kot bi jih sicer dobil. So še pa druga nevladne kulturne organizacije, ki bojo zaradi tega propadle. Ni mi jasno, da Carmina Slovenica iz Maribora ni dobila dovolj sredstev, pa je svetovno priznan ansambl, ki pa deluje izven teh institucij, državnih institucij. To so pač napake, ki se dogajajo in na vseh področjih. To je bil samo primer, kako smo v tem trenutku bili mačehovski do izjemnega kulturnega življa. Ti so ljudje, te ansambli so na nek način povsem na novo opredeljujejo kulturno življenje v svojem mimo inštitucij, kot so drama, opera in še bi lahko našteva. Samostojno živijo in širijo in umetnost in vsem tudi lepoto. Omenili ste dr. Drnovška, njegovo konstruktivno držo, tudi poštenost kot eno od lastnosti vrlin. Kakšen dan nazaj je Spomenka Hribar na predsednika države Boruta Pahorja naslovila odprto pismo, v katerem govorim drugim tudi o močnih in verodostojnih osebnostih. To niti slučajno ni eno in isto. Konec koncev gre za to, da imamo na eni strani moč argumenta, na drugi strani argument moči. In ravno ta
moč argumenta bi naj bila tista dodana vrednost, ki loči politika od državnika. To, kar je Slovenka Hribar napisala v tem odprtem pismu predsedniku republike, je eden najboljših tekstov političnih opredelitev, tudi kar sem jih prebral, vendar menim, kot vsa ta pisma, ki jih piše, ne bojo rodila velikega rezultata, posebej ne pri našem predsedniku republike. Že več kot pol stoletja ste dejavni na humanitarnem področju. Kot mlad zdravnik ste pristopili k Rdečemu križu. Malo prej sva govorila o tej poštenosti, o verodostojnosti. Je pa treba vendarle priznati, da tudi humanitarne organizacije niso povsem imune pred takšnimi drugačnimi recimo zlorabami. Poznamo to afero Rdečega križa, konec konca tudi cerkev, ki pridiga o pohlepu 10. Božja zapoved in tako naprej. In imamo potem zelo konkreten primer, kam je ta pohlep pripeljal v primeru mariborske nadškofije. To so te otroške bolezni kapitalizma, ki so jih nekateri izjemno dobro izkoristili, pa so se potem in pri tem nasedli. To je bilo tudi pri Rdečem križu. Praktično je vodstvo takrat leta 2001 in 2002 hotelo pridobivati sredstva na način imam, dam, kupim, prodam. To pa seveda v humanitarni organizaciji ne gre, tu ne more biti profita in zato se je potem razvila ta afera, ki je zelo škodila Rdečemu križu in se še vedno, že 16 let je od tega, počasi dvigujemo in se vrača Rdečemu križu tisti ogled, ki ga ima, in na srečo je Rdečemu križu so ostala javna pooblastila, kot je krvodajalstvo, kot je prvo pomoč, kot je iskanje pogrešenih oseb, da so ta javna pooblastila ostala na Rdečem križu in tudi zelo dobro funkcioniramo. Nenazadnje je to regijsko tekmovanje, ki je bilo pred 40 leti v Slovenski Bistrici, ekip prve pomoči pokazalo, da je znanje prve pomoči izjemno dobro in še kako pomembno pri reševanju človeških življenj. Kar se pa tiče nadškofije mariborske, mi ta stvar meni osebno ni jasna in jo zato tudi ne bi želel komentirati. V širšem kontekstu prejšnjega vprašanja bi rad omenil ta, kot psihiater ga seveda zelo dobro poznate, ponotranjeni etični kodeks. Torej, to je ta, bomo rekli, moralni kompas, ki ga nekdo ima, nekdo ga nima, nekdo ga je imel in ga je izgubil. Skratka, ki nam na nek način sporoča, javlja, kaj je prav, kaj ni prav, kaj je sprejemljivo, kaj ni sprejemljivo. To je tako različno in tako široko zastavljeno vprašanje, da ga pravzaprav na katerega zelo težko odgovorim. Vsak mora pri sebi imeti ta svoj kompas in vedeti, kaj je prav in kaj ni prav. Seveda lahko ta kompas zaide v popolnoma nasprotno smer in se pri človeku zbudijo in razvijajo nekatere skriti mehanizmi, ki lahko človeka celo napravijo, da je zločinec, da ne prepoznava nobene etike v sebi, niti okoli sebe in na nek način, težko rečem kaj, na nek način prisluhne tej svoji, bom kar rekel besedo, živalskosti, ki je pravzaprav vsakem človeku. In če to ne znamo kompenzirati, če to ne znamo nadzorovati, če tu izgubimo meje, potem nam je lahko zelo težko. V življenju je pravzaprav najpomembnejše od vsega vprašanje mej. Če te znamo omejiti, potem smo dobri ljudje, nam gre lahko dobro in smo pošteni. Če pa prekoračimo te meje, potem pa
kar se pogosto dogaja našim politikom, pa se nam ne piše dobro. Nekako se zdi, da smo v tej preobrazbi, na tej poti iz sodelujoče v tekmujočo družbo, če smo seveda sodelujoča sploh kdaj bili, ob tem nebrzdenem hlastanju po kapitalu, pozabili na enega ključnih kapitalov, in to je ta socialni kapital. Kot psihiater, kot dolgoletni humanitarec si najbrž večkrat zastavite vprašanje, kako smo lahko srečni, če so drugi okrog nas nesrečni. Predvsem je treba videti tiste, ki so nesrečni. In če vidimo te nesrečne in jim lahko pomagamo, potem smo lahko tudi mi sami srečni. Vendar v zadnje čase pogosto ne vidimo teh nesrečnikov okoli nas, čeprav je veliko humanitarnih organizacij, ki pomaga. Vendar, če sosed ne pozna soseda v bloku, potem seveda ga ne vidi in ne čuti, in potem je res ta egoizem, ki se pojavlja občasno, slaba slika in slaba podoba nekega človeka ali pa neke skupnosti. Videti, pomagati pomeni, da si lahko ob tem ti zadovoljen, če hočete tudi srečen. Vendar treba videti in še enkrat videti in si ne zatisniti oči, kar pogosto, tudi ko bi morali videti, zatisnemo oči in ne vidimo. Doktor Predan, v najinem pogovoru za tiskano občinsko glasilo Informator, ki smo ga opravila pred slabimi 5 leti, ste dali zelo pomenljivo in po moje sodbi izjemno prenesljivo in lucidno definicijo politike in političnega. Če smem, bi to citiral. Prosim. Politika je zanimiva gospodična. Ni poštena, pa se ima za pošteno. Jemlje kolikor in kdaj hoče in malo vrača. Je v odvisnostni službi vodilne strankarske nomenklature in kapitala, zato ima roke obrnjene k sebi. Zelo rada se ima, zna nagraditi, a tudi nasilno zavreči. Občasno zna biti, glede na različne interese, tudi protiustavna. In ko to ugotovi, se posipa s pepelom, da se kar kadi. Laže in zagotavlja samo resnico. Pa jo vsak dan poslušamo, gledamo, občudujemo, se tudi jezimo in prav je tako. Le njenih meja se moramo zavedati in spostaviti distanco. Iskreno povedano, temu ni kaj dosti dodati, sploh če takšno sodbo poda nekdanji poklicni politik in pa ugleden psihiater. Ne, res ne bi nič dodal, niti nič odvzel, ampak to je že stara resnica v politiki. Doktor Predan, še enkrat hvala za ta današnji, upam, gledalcem zanimiv klepet. Smo pred dnevom državnosti. Povejte nam, boste izobesili zastavo? Ko me tako vprašujete, bom rekel, da ja.